Moje prvo kalifornijsko kampiranje v življenju je definitivno pustilo globok vtis name. Ne samo zaradi vročine, ki je kot Slovenka nisem navajena, ampak ker nikoli prej še nisem kampirala na ranču, sploh pa ne na ranču z noji. Torej, to je zgodba o nojih, kampiranju v 40 stopinjah, vikendu brez mobilnega omrežja in lovljenju lune. Ta ranč, na katerem sem kampirala, ponuja 4 parcele in se nahaja nekje 30 km od najbližjega večjega mesta. Moja najljubša stvar pri tem ranču je, da so na voljo samo 4 parcele za šotore. Kljub temu, da bi jih lahko bilo veliko več. Na Hrvaškem in v Sloveniji sem navajena sosedov manj kot 2 metra stran, sploh če greš kampirat v največji sezoni in če greš v popularne kempe. Tukaj pa si bil oddaljen dost, da si še vedno imel mir in zasebnost, kar je nekako bistvo kampiranja, vsaj zame, sploh zdaj na začetku, ko še nisem pripravljena iti kampirat v divjino. Ob prihodu je bila zasedena samo 1 parcela in v naslednjih 3 dneh, ko sem bila tam, smo bili na koncu v kempu samo 3 šotori. Vsako kampiranje mi da neko novo izkušnjo in neko novo znanje in tukaj je bila izkušnja predvsem vaja potrpežljivosti, ker ja, zunaj je bilo več kot 40 stopinj Celzija in nikoli prej še nisem postavljala šotora v taki vročini in v zemlji, ki je pravzaprav puščavski pesek. V tem delu Kalifornije ni veliko dreves, kaj šele borovcev, ki sem jih navajena na Hrvaškem in Sloveniji in je zelo malo sence načeloma. Torej, to grmo je prišlo zelo prav, da sem lahko skrila šotor spodaj. Tisti dan sem jedla kosilo ob jezeru Elizabeth, ker sem si se želela imeti neke vrste piknik. To jezero in tudi kamp, v katerem sem preživela 2 noči, se oba nahajata v narodnem gozdu Angeles, ki je velik skoraj 3000 kvadratnih metrov in je predvsem znan po visokih poletnih temperaturah in na žalost zaradi tega tudi precej na udaru, ko pride požarna sezona. Ampak še vedno se da uživati tudi v takih pogojih, ker ta kamp je v bistvu precej odmaknjen od civilizacije in od prvega mobilnega omrežja. In dostop do kampa je samo po eni in edini večji cesti daleč naokrog. V bližini ni nekaj velikih hiš, niti poslopij, tako da si res odmaknen stran od ljudi. In obdan je z ogromnimi gorami, kar mi je bilo v bistvu najbolj všeč, se zbuditi med gorami in prva stvar, ko vidim zjutraj, so gore. Kot sem omenila, sem kampirala na ranču. To je v ZDA kar pogosto. Ljudje imajo ogromne parcele, ki jih oddajo ljudem, ki si želijo postaviti šotor v naravi, oddaljen od mest, z bližino živali in ponavadi so taki kempi tudi ceneje. Na tem ranču so bili samo noji. In nikoli prej nisem videla nojev toliko od blizu in moram priznati, da me je velikost kar šokirala. Samo njihova stopala so bila večja od moje glave in samci menda zrastejo do skoraj 3 metre visoko, samice pa do 2 metra. Tehtajo okoli 100 kg in kljub temu, da so njihove nogice tenke, so polne mišic in na podlagi zgodb lastnika tega ranča, njihova brca hitro polomi kosti na rokah in na nogah in v bistvu jih praktično zdrobi na licu mesta. Na tem ranču je bilo več kot 10 teh ptic in res je bilo super opazovati iz seveda varne daljave, kako funkcionirajo in kaj v bistvu počnejo čez dan. So namreč izjemno teritorialne ptice, predvsem samci, in so pripravljeni braniti svoj teritorij pred neznanci in zato so nam vsem svetovali, da naj se ne približujemo bližje kot 2 metra. Med drugim, ko sem kampirala, sem doživela tudi neke vrste kulturni šok, ker tudi če že dolgo živim v Ameriki ali pa jo obiskujem, moje nedolžne evropske korenine včasih prevladajo in se potem zapičem v kako stvar, ki v bistvu ne obstaja,
Lep primer tega je bila moja ideja od vročine skisanih možganov, da se odpravim v najbližje večje mesto in se sprehajam naokoli in si pogledam kakšne lokalne trgovinice in kavarne in se usedem v kak miren kotiček in berem v senci in mogoče najdem kakšen vodnjak in tako bežim vročini v kampu. Torej, pričakovala sem nekaj takega, torej pač praktično neko manjše evropejsko mesto. Ne vem, kaj mi je bilo, ker dobila sem to. Ja, Lancaster ni neko ljubko evropsko mestece, ki ga lahko prehodiš ob trgovinskih izložbah. Je veliko, razpotegnjeno mesto, praktično brez sence, kjer v 43 stopinjah ni bilo žive duše na pločnikih, seveda z razlogom, ker so bili vsi doma, obdani s klimatskimi napravami. Še neka ljubka kavarnica, ki sem jo našla, je zaprla vrata in je praktično operirala samo iz nekega malega okenca. Ne bom lagala, razočaranje je bilo ogromno. In v bistvu je celotna stvar izjemno smešna vsakemu Američanu, ki mu povem to zgodbo o moji fantaziji Lancastra. Vsi mi pravijo, da tako izgleda večina ameriških mest. Ogromne večpasovne ceste, neke standardne Starbucks kavarne, pa lekarne z rastlinami, če veš, kaj mislim. Tako da v bistvu moj načrt za ohladitev je propadel. Zato sem šla na sprehod v najbližji supermarket. Dobra stvar tega, da si praktično skoraj v puščavi, je, da večeri so totalno nasprotje od dneva. Hvala Bogu je večer bil precej prijeten, ko je sonce zašlo. Zrak se je ohladil, tako da je bilo znosno se družiti ob šotoru. In tam sem bila tudi glih za čas polne lune, tako da je bil pogled na večerno in nočno nebo res nekaj posebnega. Prav tako so bila tudi jutra precej mila in razgled na gore se je obnesel ob vsakem sončnem vzhodu. Zelo rada pripravljam kavico v naravi, tako da sem si skuhala čeber kave ali 3. In jo spila medtem, ko sem opazovala jutranje barve in nebo. Sicer svežina ni trajala dolg, ker čim se je pokazalo sonce, je bilo okrog 7 zjutraj že nekje 28-29 stopinj. Žal je bil to najbolj vroč vikend leta 2023 na tisti lokaciji, sicer vikend zatem je bil še hujši, ker so se stopinje dvignile na 46-47 stopinj, ampak že 40 je bilo kar precej velik šok, sploh če si iz Evrope, no, čeprav letos poletje divja tudi v Evropi, ampak nisem pustila, da me to zadrži in da na koncu ne pridem kampirat. Pač, sprememba načrta je mogla nastati na licu mesta, ni panike, treba se je prilagoditi in namesto da sem čilirala v kampu, sem se odločila, da bom dan preživela ob jezeru, ki je 30-40 minut stran. Tako da dobra plat te vročine je bila, da sem odkrila res fenomenalno lepo jezero. Nikoli še prej nisem slišala zanj, ampak obdana je z gorami in voda je bila super. Sicer precej popularna lokacija, ker je bila nedelja, ampak se je dal najti senco in na koncu sem preživela dan tako, da sem brala in plavala in se hidrirala in jedla prigrizke in potem zvečer spet šla se malo družiti ob šotor. Torej, kakor sem rekla, sem ostala 2 noči, 3. jutro je bil čas za odhod in predtem sem se ustavila v mali trgovinici v kampu, da kupim nekaj njihovih izdelkov. Ranč je bil nekaj let namreč prizadet z enim izmed požarov, ki so za tisto okolico precej pogosti zaradi izjemne suše in potem je na žalost ogromno škode povzročila še poplava, ki je uničila še dodaten del kampa, tako da veliko financ gre trenutno za sanacijo in z nakupom lokalnih izdelkov in načeloma izdelkov malih podjetij lahko na ta način podpiraš ljudi, ki posvetijo celotno svoje življenje živalim in naravi in
nečemu dobremu. Na trgovini so bila na voljo tudi nojeva jajca in prvič v življenju sem imela priložnost držati jajce, ki tehta več kot 2 kg. Nojeva jajca so precej draga, so okrog $30, kar je nekje 27 evrov. Ampak eno jajce je približno 25 kokošjih jajc, ima 2000 kalorij, 100 gramov maščobe in 235 gramov beljakovin. In da ti trdo skuhaš nojevo jajca, traja nekje 2 uri. Lupina jajca je izjemno trda, tako da se v bistvu iz prazne lupine da narediti tudi kakšne izdelke ali pa dekoracije. Kljub vročini in žužkom se je to kampiranje vtisnilo globoko v spomin in je bila res super izkušnja. Tako da upam, da vam je bil video všeč in če vam je bil, stisnite tisti gumbek z palcem, da bom vedela za vnaprej in ne se pozabiti naročiti, da boste obveščeni o novih videih. Slike iz mojih dogodivščin pa si lahko pogledate na Instagramu pod Barb Adventure. Imam tudi istoimenski TikTok in to bo to. Hvala za ogled!